Ja, če smo v prejšnji oddaji govorili o salamah, bomo danes govorili o kulinah, predvsem zaradi tega, ker ste pa vprašali, no pa ja, naredite krvavice. Nam se je zdelo malo krvavo, ampak vendar vse me poznate, nekaj mora umreti za to, da ono drugo živi. In predvsem takrat, kadar govorimo o nekih skrankih, takrat, ko govorimo o nečem, kar se na kmetih prideluje in predeluje, takrat govorimo o življenju, pa vi to želeli ali ne. In nekaj posebnega so ti Leskovčani pravijo. Skupaj so se spravili predvsem zaradi druženja. To je njihov prvi namen. Ampak za druženje so vzeli prašiča, pripravili domače kuline, odhajajo na tekmovanja in to ima za posledico dobre izdelke, dobre shranke. Predvsem pa ohranjene tradicije, ki se je nekoč, predvsem v prehranskem smislu, pravzaprav dogajala na način, ki je bil, lahko rečemo temu, sonaraven. Vsak kos posebej je bil za določeno opravilo na kmetih. Ja, jedlo se je, če se je delalo. Danes pa jemo, če tudi ne delamo. Ampak pojdimo lepo počasi. Ja, ko sem razmišljal o tem, ali še enkrat uvrstim koline v našo oddajo, sem se srečal pravzaprav s problematiko prehrane. Pripovedovali so mi, da bo kmetijstvo tisto, ki bo odločilo o naši usodi. Namreč vse bliže smo momentu, ko bo hrane v resnici zmanjkalo. In to ni tako daleč. Predvsem pa tudi zaradi tega, ker sem na YouTubeu našel nekaj posnetkov, ki pokažejo grozoto znotraj predelave mesa v mesnine, v mesne izdelke. In ko vse to skupaj danem, potem se mi samo skrbni način prehranjevanja ali pa, če temu rečemo, priprava domačih dobrot za samega zase, da se samo skrbimo ne samo z pridelki iz njive, ampak tudi z mesom, so domače kuline nekaj, kar so sinonim za ta način prehranjevanja. Nekateri ste poklicali kako to, da samo salame. Salame so novodoben proizvod, pa smo rekli, no, pa pokažimo še, kaj vse se je predelovalo iz tega našega prašiča in kaj vse je potem na koncu možno tudi, vsej ne boste verjeli, odpeljati na tekmovanje. Društvo domače kuline iz Leskovca pri Krškem ali pa društvo domače kuline iz Kostanjevice na Krkem so tisti, ki negujejo tradicijo domačih kulin. Predvsem tekmujejo v tistih izdelkih, ki so, kot bi rekel, kar nalašč za to vrstno tekmovanje, predvsem v nekem smislu pridobivanja nekih kvalitet. No in poprašal sem kar predsednika novonastalega društva, kako, zakaj, na kakšen način so se spravili skupaj v novonastalo društvo. Skup smo ga spravili, zaradi tega smo se začeli pogovarjati, ali pa drugače lahko rečem tudi, ne, trije Slovenci nakupi eno društvo, ne, zaradi druženja, predvsem zaradi druženja in uhrajevanja poli teh domačih kulin, teh predelave suhomesnatih izdelkov, ne, in tako naprej, ne. Veliko število članov tega društva je tisto, kar pove, da je to društvo pravzaprav nastalo ad hoc, na hitro in pa lahko bi rekli s pravim namenom. Vsi veseli veseljaki skupaj in kar dolgo vrsto dni se dobivajo skupaj in pripravljajo te mesene dobrote, kot se temu reče. In predvsem je tu znotraj skritega veliko tistega, kar rečemo tudi nenazadnje znanje. Namreč poslušal sem ob sami pripravi, recimo krvavic, kako na kakšen način so se pogovarjali o vseh teh mesenih dobrotah, s kakšno natančnostjo so, bi lahko rekel, pripravljali vse to, kljub temu, da je bilo zraven veliko število ljudi, veliko število članov, pa da so nekateri prišli mogoče tudi samo pogledati, kaj se vse skupaj dogaja. To je tisti pravi način druženja, ampak vendarno od zadaj so neki izdelki, no in kateri? Predelujemo zdaj, na primer, zdaj danes krvavice, ne? Priprava mesa za krajinske klobase pa za salame, ne?
naredili bomo danes tudi tlačenko, ne? To bomo danes uspeli. Ne? Cilj je pa tudi tekmovati iz tega ven, ne? Jeti na nekovo tekmo, nekovo, nekaj usvojiti ali priznanje, da smo da je dobro, dober izdelek ali mogar tudi slab, ne? Tudi nisi nič narobe, če nas ocenja kot slab izdelek. Ne? Ja, veliko lepše je na tekmovanju doseči vrhunske rezultate in prav Društvo domačih kolin iz Liskovca pri Krškem dosega te vrhunske rezultate in tudi posamezni člani, ki tekmuje tudi mimo društva, dosegajo lepe rezultate. Vse skupaj pa je pravzaprav povezano v promocijo nekega znanja, promocijo nekega načina, lahko temu rečemo prehranjevanja ali pa v pripravo, način izdelkov v teh, ki jim rečemo domače koline. No in to traja že kar nekaj dni. Kaj vse se je pravzaprav dogajalo? Ja, čeraj smo prišli čez Zaklalj. Zaklalj presekali čez pol, ušopali, mislim, še prej. Ne? Preštimali, pripravili. Ne? Danes nadaljujemo razkosavanje in kuhanje za kravice in za tlačenko in nasoliti meso za prekajevanje in unole, za klobase pa za salame, ne? Da se nasoli vse skupaj. Ne? Društvo je pravilno izbralo kmetijo, ki je na Krškem polju, lahko bi rekli, v srčiki pridelovanja žit, ki so osnova za pitanje in prehranjevanje prašičev. In tu znotraj je zagotovo tisti pravi moment, ki ga iščemo skupaj v sinergiji z sonaravnim, doma pridelanim in pa predelanim, bi lahko rekli, za naše prehranjevanje. In znotraj vsega tega tista racionalnost in natančnost pri sami pripravi nekega izdelka. Gre za to, da je veliko tistih momentov, ki smo jih včasih pridobili od naših dedkov in babic, se naučili od naših vaških mesarjev, pravzaprav pozabljenih in šle bi v pozabo, če ne bi bila na razpolago tudi taka društva, kot je to krasno društvo iz Leskovca pri Krškem, ki praktično udejanja tradicijo domačih kolin. No in danes so še posebej za nas pripravili krvavice. Krvavice pa zato, ker so v lanskem letu na tekmovanju v Kostanjevici na Krki zmagali s to krvavico. Njihova je bila pripoznana kot najboljša, recimo temu, pa sem poprašal predsednika, no povejte, kaj je tista vaša skrivnost te krvavice, ki je lansko leto zmagala? Recept za krvavice, ne? Osnova v glavnem je čebula, ne? Meni je glavna začimba je čebula, pražena čebula, ne? Osnova, to je to glavna osnova, ne? Potem pa majaron, poper, sol, mogoče malo cimeta noter, ne? Malenkost, ne? S cimeta ne smemo nikoli pretiravati, ker je prehudo, ne? Začimba. To so te začimbe, ne? Drugih ni. Ampak vendar, no, pri pojmu domače koline si na nek način dogodki sledijo, tako kot bi rekel, v gledališču. In prav zaradi tega je važno, kako počnemo in kaj počnemo vse, da bo prav. Recimo, verjetno je potrebno meso skuhati, oditi je potrebno na vodo in oprati čreva in tako naprej. No, kako to gre? Kaj je tisto, kar počnete? Koliko časa, na primer, kuhate meso za krvavice? Ja, kuha se približno uro pa pol, da je kuhano, ne? Ko zavre na uro pa pol, potem se zmele, riž se prej skuha, kaša, te kaše so pomembne za okus, ne? Predvsem riž ješpren, ajdova kaša in prosjena kaša skupaj, ne? Razmer je mislim, različno riža, največ, potem je ješpre, polje ajdova kaša in najmanje pa prosjene kaše, ne? Ja, ne spomnim se, da bi bila grej kaša grenka v zadnjem času, pa vse večkrat doživim prav to. Ja, lahko, če je preveč kuhana, zagreni, ne? In vsaka stvar tudi zagreni, tudi riž zagreni, na primer, ne? In ješ preč, če je prekuhan ali pa če je prežgan, prepaljen, ne? Zato mora biti pravilno kuhan s stalnim mešanjem, ne? Pa ne preveč kuhan, da ni razkuhano, ne? Krvavica je bila ponavadi skromen izdelek, v katerem je prevladovala kri, pa še kaj takega slabšega mesa je bilo zraven. Ampak povejte vi, kaj danste v krvavice. V krvavice gre v glavnem glava, štihen kus,
pa še kaj zraven, tako je tacega mesa, ki ni za drugam, ne, da se lahko prekuha in se noter ponuca, ki ni lep za nakrožnik, da se ponuca tukaj v krvavicah. Ne. No, sporedno s samo krvavico pa se je pripravila ponavadi tudi tlačenka, tudi tu so se uporabili v glavnem tisti deli, ki niso bili, kot ste prej lepo rekel, za, na mizo. Kaj vse se uporabi pri tlačenki? Pri tlačenki je pa pomembno tudi dobro meso, kože, parkli, pravilno kuhano, mislim, dosti kuhano, da ni premalo kuhano, ne? Da se potle tisto lepo raztopi, da dobiš tisto želatino, da je čvrstino dobiš, da ne treba devati nekaj posebej noter želatine ali pa kaj podobnega, ne? Dodevati, ne? Da imaš to naravno želatino, od parkli ne več dobiš. Ne? Kakor že etnologija in kultura sta tista, ki zagotovo to društvo peljeta na pravo pot, ohranjenje tradicije in tistega na staro. Je še kaj tistega starega, tistega, kar bi bilo pozabljeno? Dogaja se še, sem bore malo je tega, ne? Ni več tako, kot je bilo. Ne? Začimbe so malo modernejše že, dosti modernejše, kot so bili. Ne? Vse ostalo je pa nekje isto. Ne? Začimbe se spreminjajo, ne? Vkusi se nam spreminjajo, tako se tudi začimbe spreminjajo. Ne? Ja, vse pa se je dogajalo tako, kot se mora na kmetiji, pa smo kar povprašali, kakšna je vaša kmetija? To je mešana kmetija, zavzemo vinogradništvo, živinoreja, zelenjavrstvo. Prašiča pa še doma spitate, na kakšen način? Na tradicionalen, neč brez dodatkov. Tako da imamo koruza, ječmen, tritikal. To je doma tudi melimo, pa imamo tudi svoje trobe. Ja, predvsem pa je lepota tega današnjega ustvarjalnega dne pogojena tudi z vašim dvoriščem, z vašo kmetijo. Danes se koline pripravljajo pri vas? Danes se pri nas, drugič se bo drugje. Je pa tudi cilj tega izboljšati kvalitete, malo tekmovanje med salami, vidiš kje si. Ne? Če sam ješ, mislim, sam del svoje salame misliš, da so najboljši, ampak to ni. Ne? Ko pa primeriš z drugimi, pa vidiš, kje so napake, kaj bilo lahko boljše in to je cilj, dosežeš večji efekt. No pa vi povejte, kakšna je razlika med nekoč in danes? To je precej velika, bilo je bolj prej briko. Enostavno, zdaj pa to bolj gremo po mesarsko. Ne? Tako da je kvaliteta zdaj boljša. Ne? Pa tudi prašiči so zrejeni, breko, prej so bili krškopolci, kar je koristno bilo, zdaj pa več mesa, manj masti. Ne? Ivan, vem, da se ne ukvarjate več veliko z mesarstvom, pa vendar celo življenje ste to počel, pa vas povabijo zaradi znanja. Zakaj? No, to je pač se tega tiče kolin, ne, je treba ne samo tist, kateri z futraje oziroma spetja pršiče, ga treba pri tem tudi pospraviti, pošlehtati. In ne sam umast tudi v kose, klobase, več vrst klobas, lahko tlačenke, ne. Kosi za, recimo, za odim, danes je to bolj sodobno način, se lahko delajo večje kosi, ki je kjez hrant, nekdaj je bilo drugače, je bilo to več kosov. Te kose so bili že porazdeljeni, skoraj so imeli to oče ali pa mat po dnevih, praznikih ali pa delavnih takih akcijah, ko so bili košno, kopanje v Novogrodu pa to. So bili vse kose že določeni, kdaj bo se kjer pobral. No. Danes tega ni več, ampak se dela več predelave. Shrambe so seveda to je zdaj tako, ko nimaš straha več, da pride do pokrljivosti teh izdelkov ali pa mesa. Pri obdelavi, pa izdelavi po nekih posameznih izdelkov, recimo to, če je krmljeno, nepravilno krmljeno, ni tudi ni primerno oziroma izdelk na primer ne drži. To so predvsem razne dodatki hrane, pomije ali pa neki, kar je neki preveč, neki premal, ne. Kar ni naravno, pravzaprav, ne, več. Ja, in tisto, kar bi rad dodal ob koncu, je, da bi na tak način, kot se je društvo v Leskovcu pri Krškem v tem trenutku združeno v malem podlogu na kmetiji Meničevih, pravzaprav lahko dobivali po raznih vprašanjih. Predvsem gre za druženje, gre za novo obliko prijateljstva
gre za nekaj, kar je pravzaprav nam ljudem prirojeno, druženje, skupaj se dobimo in če potem še skupaj zaznamo vso problematiko, ki v nekem življenju pravzaprav nastaja in jo tudi skupaj rešujemo, je to veliko lepše, kot pa biti sam na tem svetu. Predvsem se mi zdi pomembno tudi to, da vidim veliko Ljubljančanov, ki so včasih hodili na te naše kmete na koline, v glavnem k svojim sorodnikom, no danes pa resnično plačajo, tako kot se spodobi prašiča, če že ne vsega dela, vse dela se pravzaprav plačati ne da, pa še praznik je, kot sem že prej rekel, skoraj da gledališka predstava in to je tisto, kar dela to naše življenje, to naše podeželje bogato. Znotraj problemov, ki pa prihajajo v prehranskem smislu, pa gre za ta samooskrbni del, ki je bil vedno pri nas v Sloveniji primaren. Namreč, kot sem že rekel, veliko krat kmetijstvo v Sloveniji ni bilo samo sebi namen, ampak je bil način življenja in o tem, potem se nam bo še dolgo kavcalo. No in da je to vse, kar so na dvorišču počeli res, smo potem zaznali tudi v nadaljevanju v Kostanjevici na Krki, kjer se je odvilo pravo malo etnološko tekmovanje v smislu. Poizkusili smo vse, kar čemur se reče domače koline. Tu so krvavice, pa pečenice, pa tlačenka, pa cvirki, pa krače, pa tudi tisto, kar zraven k takim kolinam spada, to je kruh, ki je na slano pečen ali pa potvice, ki so prav tako na slano pečene. Skratka, vse to je bilo v Kostanjevici postavljeno na oglede in pa predvsem ponudeno tudi tistim, ki tega doma morda nimajo ali pa tistim, ki hočejo tekmovati in se hočejo preizkušati in dobiti znotraj predelave, kakšen, kot se temu reče, lahko renome. No in poslušajmo predsednika, kaj lahko pove o letošnji prireditvi praznik domačih kolin 2014. To je že 14. obletnica. Mi, ljubitelji predelave, izdelave domačih kolin, se dobimo enkrat v januarju, kjer je poudarek na krvavica, pečenicah in teh izdelkih. Kasnejša runda je pa potem konc marca, ko so salame in klobase. V letošnjem letu imamo 90 do 92 izdelkov, to pomeni na lansko leto enaka podobna zadeva, vendar moramo reči, da letošnje leto ni bilo najbolj ugodno za predelavo. Ne? In ker je temperatura visoka, vlaga visoka, če nimaš mesa pravilno ohlajenega, si že začel slab štart, ne glede na to, da imaš dobrega prašiča iz hleva. Ja, takrat, ko se preizkušal vse skupaj, bi lahko rekel, da se na ogled postavi vse, kar kaj velja pri tem prazniku in pa znotraj veljajo natančne zakonitosti pri samih izdelkih. In tu se komisije v principu ne da pogoljufati. Malo cvička, malo vode, ampak resnično takrat, ko se vse skupaj ocenjuje mir, tišina in pa predvsem dogovorijo se, kaj so tista izhodišča v letošnjem letu, ki so predvsem pomembna. Išče se pa tista etnološka smer, kot smo že temu rekli, nekaj, kar je po kmečko prav. No, ampak povejte mi, kakšna je usmeritev se, kakšni izdelki večajo, manjšajo, jih je več, jih je manj, kako je? Letos, na lansko leto bom rekel, da je krvavica kar naprej vodilna, ne? Nekaj let nazaj ni bila in zanimivo, pa domača kuhana klobasa in tlačenke so postale zanimive, to pomeni, da od prašica se predela vse. Tlačenke tista, ki pač pobere tiste neke materijale, ki jih pravzaprav drugi ne uporabiš. Na vsako leto kmečka skromnost pripelje kar veliko izdelkov. Kdo so pravzaprav tekmovalci? Kako bi jih lahko karakterizirali? No, tukaj v kostanjevskem delu so to več ali manj kmetje, s tem pa, da je nekaj ljubitelj, ki pač kupi prašiča in hoče dokazati, da to, kakor imel v, bom rekel, svojih mislih iz doma, kjer so imeli koline, da pridela izdelek, ki ne bi bil po okusu in tem tako narejen kot 20, 30, 50 let nazaj. Pa vendar, zakaj praznik domačih kolin? Kaj je tisto na glavno? Ja, jaz mislim, da je zelo pomembno, da vzdržujemo neke naše stare običaje,
pogrešam mogoče malo, vendar se je že začelo, da prihajajo mladi za izdelki, ne? Kar je pravzaprav naša ambicija, da privabimo čim več teh ljudi, ki bodo našo tradicijo ali pa tradicijo slovenskega podeželja peljali naprej. Pa še takole so mi rekli, povej, kdo je bil najboljši. Pri Mesenki je zmagal Zorič Alojz iz Šutne, pri Krvavicah Janežič Ana iz Škocjana, pri Pečenici Kovačič Rok iz Šentjerneja, pri Ocvirkih Kovačič Brigita iz Šentjerneja, pri Poticah je zmagala Luzar Tanja iz Dolenje Stare vasi, pri Ocvirkovkah Kuhar Slavica iz Malenc, pravzaprav gre bolj za sirove potice, kot se temu reče. No in pa pri Tlačinki je zmagal Vide Silvo iz Grobel. Takrat, ko sem vse skupaj na koncu posnel, niti niso bili vsi tam, ampak veselje, bi lahko rekel, je nepopisno takrat in vsako leto zmagujejo drugi. To pa je tudi seveda v tem tekmovalnem smislu zanimivo, saj te drugo leto spet potegne, da narediš še boljše, še drugačno. No, lahko pa rečem, da oba dva društva iščeta tisto tradicionalno, tisto preprosto kmečko, takšno kot je bilo nekoč. In prav zaradi tega, da resno, mislimo, smo ušli v tiste preproste, majhne kraje, kjer se koline ravno tako dogajajo. In to predvsem zaradi prehrane. Poprašali pa smo, kaj so za vas koline? Koline, to je po kmetih še zmeram domač praznik. Ja, pod Bogim Šperkom smo praktično še na tisti star, mrzl način, ko nas je zeblo na potokih oprali čreva. Ni bilo vse tako kot pri Meničevih, kjer smo vse postorili strojno. Ampak prav v tem je čar oditi na potok, razbiti led, oprati. No, leto sledu ni bilo potrebno razbijati, ampak kljub temu smo vse skupaj oprali tako, da ne diši več po vsebini želodca in no, to je to. In to so seveda tudi koline. Kaj pa so sicer vaši izdelki? Ja, delajo se še vse klobase, pečenice, kožnate, ponekod jetrne, krvavice, pa vse še po starem običaji. Krucifiks, ko sem z Maribora se peljal kot študent domov, lačen, se spomnim jetrnic, nikoli več jih ne bom pozabil. To je nekaj najboljšega na tem svetu. No? Pri vas pridelujete jetrnice. Kaj so jetrnice? Jetrnice, to je masa od pečenice, pa jetra, pa kaša. Potem se pa sam skuha, pa je. No, nekoliko bolj specifične pa so kožarice. Kaj pa so kožarice? Kožarce so pa, isto so pa, je pa meso, pa kože, zmešan skupaj in narejen. Pa se morajo pa kuhati, ali malo dimljene, ali pa kar takšne, neč prikajene. Ja, v tistih krajih žal ni društva. Mogoče, kdaj, kje pa ste se vi naučil? Kako sem zrasel s tem gor? To sem se navadil pa od svojega očeta, ki je tudi predvsej hodil po kmetih takole gor, po hrebih. Malo pa sem pa kot otrok še z njim včašil in mi to ustavi. Ja, meni se je zdelo, da je še vse na star način, ampak vendar sem poprašal kljub temu, kako pa je bilo včasih. Čas so zgledali isto, kot zdaj sam, da je to trajalo dlje časa, ker je bilo treba vse ročno semlet pofilati in še kaj šnopca več spiti, pa toliko, kot so še takrat imeli, pa take stvari pa se je zalekli tudi pozno noč. Najbolj mi je bilo hudo, ko sem na njivi videl kmeta, ki je jedel druček. No pa vi povejte, pri vas hodijo v trgovino ali imajo koline še doma? Mislim, da ne. Da po kmetih imajo še kar doma prašiče in še posod imajo ta običaj, da kole, dvakrat, trikrat na sezono čez zimo kolejo dva, tri prašiče. Prej smo slišali, kako so se včasih delali kosi, danes je shranek nekaj povsem drugega. No in kako vi porabite vse od prašiča? Ja, od prašiča praktično se vse uporabi. Ne? Od štikljcev, mislim, od reber, krmenatlov, delamo krvavice, delamo mesenke,
v bistvu vse izkoristimo do kraja in se vse ponuca. Ja, lahko bi rekel, da vem natančno, kaj so kožarice, ampak kljub temu, ker jih ne poznate, poslušamo še enkrat. Za pripravo kožarice v bistvu ni treba dosti. V bistvu je del mase iz teh, ki je za pečenice ali pa mesenke. In pol se del kož skuha, se da dodata masa in so pol kožarce. V bistvu malo dosolimo, malo začimb še ostalih in so tu kožarce. Ne? Ja. So pa malo debelejše kot pa mesenke. Nasploh, mislim, more biti marajon, more biti lahko malo bazilike damo, drugače pa cimet, pimet, klinčke mlete, poper, kumina mleta, sol, ja. In česen, ja. Ter belo vino ali pa voda, v bistvu kako delajo. Ne. V bistvu včas smo delali dle, zdaj je tu vse bolj moderno, hitreje naredimo, drugač pa dan, dva, da se dela. No. No, ampak, če slišimo domače koline, ne moremo mimo dima, ki se vali iz raufanka, iz dimnika. Kako ste prekajevali? Prekajevanje pa imamo po domače rečen dimnico ali rauf kamro. Ne? Tu je še v starejših bajtah doma, da je spelan iz dimnika. Obe smo, no, mislim, morajo se mesenke pač uteči na prve, da se lepo vse uteče, da so usušene in jih damo dimet. Dva dni, tri dni so na dimu. Dimo ne na silo, mislim, ne preveč ali premal v glavnem in odžagane in bukovih darov, da se to usuši. Ne. Mesenke, mislim, pol, ki se predimijo, pa ki se usušijo, jih zdaj je po ta novem vakumsko se vse pakira, lahko počakal, včasih tu drugače delali, kako zdaj delajo, ne vem. Tudi krvavice lahko vakumsko pakiramo pa v skrino. Strategija, strateško, preživetje, ekološko, etnološko, kulturno, vse to pravzaprav govori o tem, kako in na kakšen način bomo živeli. In včasih skromno smo bili pravzaprav lovci. Potem smo se ustavili, smo bili poljedelci. Danes pa ne, danes ne vem, kaj smo. Predvsem pa se je jedlo takrat, ko se je delalo. Danes pa se je tudi takrat, ko se ne dela. Mislim, da je to na glavni problem.